Dobrodošli u rubriki Vrtinec poezije knjižnice Ivana Tavčarja Škofja Loka. Škofjeloški pasjon, deveta podoba, žalostna mati. O, žalost prevelika! Poglej, človek, tvojega odrešenika! S kaj z enimi težavami je on obdan? Hte smrti tako grozno pelan! Ta težki križ more on vleči, če voče tebe svojo gnado obleči. Ti judje ga z nagami teptajo, ti farizeji ga za Boga ne spoznajo. Pilatus ga je hte smrti frdamal. To sodbo je sturu ta greha damov. Vun je, on more umreti, na križanah galgah je njemu veseti. Spomislite daj, o grešnik moj, kaj je on trpel za greh tuj. Žaluj z mano čez njegovo martro in v smrt, da bo tebe ta paradiš odprt. 11. podoba, Mati 7 žalosti. O, žalost, moja prevelika, zavola Jezusa, mojega ljubiga sinka. Kadar vidim njega sveto glavo, tako rajneno in ukrvavo, mene stori od žalosti upiti, jono od solz moje oči zaliti. Kadar pak gledam njega svetu obličje, le to me kjokajno žalostno k sebi kliče. To vse njega raztrgano sveto rešne telo, katero je poprej, kakor to sonce bilo. Le to, da meni uržah vsele jokati, jeno se premilo k temu plakati. O, grešnik, le to ti k srcu prav peli, jeno drži v tojih mislih vseli, katero bode storilu od tojih grehov odstopiti. Jeno z mano to nebeško kraljestvo zadobiti.